Pozdrav vsem veteranom in veterankam vojne za Slovenijo. Pozdravljen gospod župan Stanislav Žagar. Pozdravljeni predstavniki Združenja veteranov Policijskega združenja Sever in ostali prisotni. Predvsem pa pozdravljam in največje veselje, da so mladi dom z nami. To je Područna šola Preska, šola Topol. Kakor drevo. Če mu porežeš veje, bo spet ozelenelo in še živelo. Če pa mu izpodrežeš korenine, usahne. Drevo, ki ima svoje korenine globoko v zemlji, pa vzdrži tudi v najostrejših viharih. In tako bo tudi narod obstal, če se ne bo otujil zemlji, na kateri se je predavnimi stoletji naselil in ki mu je postala domovina, ena in edina. Bravo. Pohvalim gospoda župana v imenu veteranske organizacije, ki se je vzval v tej akciji za prikupljanje denarja za te plošče, ki pač nekaj stanejo. Pokazuje dobro voljo pri organizaciji, sodelovanju in čestitam osebno v imenu naše organizacije. Gospod župan, še enkrat. Spoštovani, vsi prisotni, vsi, ki se je poimensko gospod Skokič navedel, tudi prijatelji, ki smo se pred 20 več leti veliko srečevali, pa se že dolgo nismo videli. Lepo pozdravljeni, sem zelo vesel, da smo se zopet srečali.
Slovenski pregovor pravi, da v stiski spoznaš prijatelja. Jaz pa pravim tudi, da v težkih časih spoznaš pogumne ljudi. In tem pogumnim ljudem, tem težkim časom danes postavljamo dve obeležji. V Sloveniji imamo veliko spomenikov, veliko obeležij, ampak žal v tej Sloveniji je tako, da vsi ne priznavajo vseh spomenikov. To je naša velika kalvarija. Zgodovina je ena in pač ne moramo imeti vsi svoje spomenike. Spomeniki so odraz preteklosti, kakršnakoli že je bila, mora se zapisati pravično, zato da je lahko sedanjost in prihodnost uspešna. Če smo bili takrat enotni, da smo zmagali v 10-dnevni vojni, se mnogi pravijo, da je 10-dnevna vojna, kaj pa je to? Jaz smo vedno rečem, jaz sem veliko boks gledal, dobro boksa v desetih sekundah nokotira nasprotnika. In to je najboljša primerjava za mene. Jaz sem mnogi se delajo norce, 10 dni to ni vojna. Seveda, vojna je bila, 10-dnevna vojna uspešna in je bila uspešno končana zaradi takšnih ljudi, katerim danes in tistim hišem postavljamo spomenike. Jaz si želim, da bi takšno enotnost pokazali tudi zdaj. Jaz sem takrat šlo za svobodo, pa za samostojno državo, danes pa, da ne bom patetičen in pretiraval, gre za preživetje. Danes rabimo enotnost, da ljudem, ki želijo delati, to omogočimo, da jim želimo, da zgradijo nove tovarne, da dajo ljudem delovna mesta, ne pa, da na vsakem uradu srečaš ovire, nasprotovanja in tako dalje in tako dalje. Pa nisem mislil o tem govoriti, želel sem le, da naša preteklost, kakršnakoli že je vedno pravilno zapisana in to je pogoj za našo svetlo prihodnost. Vsem, ki so bili takrat pogumni, čestitam in se zahvaljujem v svojem in imenu tudi tistih, ki so od tega imeli danes svobodo in svobodno državo. Hvala. Slovenc, tvoja zemlja je zdrava in pridnim je lega najprava. Polje, vinograd, gora, morje, ruda, kopčija, tebe rede. Zauk si prebrisane glave, pa čedne in trdne postave. Iščete sreča, um ti je dan, našel jo boš, ak nisi zaspan. Glej, stvarnica vse ti ponudi, iz rok ji prejemat ne mudi, lenega čaka strgan rokav, palca beraška prazen bokal. Bravo. Kje globoko z nami, iskrena je in čista. Kot bistra reka, ki venomer drvi. Drvi skozi tolmune in korita naših src. Utrip poganja obrzice, bele in peneče. Nekje globoko z nami, skozi bele ceste, mesta in poljane. Zvezde zlate so ukovane, zastave lapolajo, ko veter se upira vanje, čez obzorja v širni svet. In zvrhani so vrči sreče, ki razlivajo se v barve bele, modre in rdeče. Nekje globoko z nami domovina. Veteranski pozdrav. 22 let po izvršenih pripravah za zaščito in obrambo v decembru 1990 predvidenega plebiscita za samostojno in neodvisno Slovenijo, to je pa 5. oktobra 90, nekako se na ta datum se vam spomnimo, smo se zbrali na tem lepem koščku naše slovenske zemlje v vasi Topol, da izkažemo čast in zahvalo dvema družinama. Sušnik in Kršinar. In čez 2 uri še pri družini Ruštrek
v vasi Ladja. Da se na ta način enkrat in za vselej in končno zahvalimo za sodelovanje, tveganje in aktivno pomoč v teh v pripravah na zaščito plebiscita in pozneje na junijsko vojno za osamosvojitev Slovenije 91. Dve družini tukaj v tej vasi, zapomnimo si te priimke, Sušnik, Kršina, sta v kritičnem predosamosvojitvenem času zagotovili prostor in tvegali svojo svobodo za dosego ciljev osamosvojitve. Še danes se pravzaprav nekateri ne zavedajo, da so takrat te družine, take družine, pač to tvegale, kajti če bi JLA našla en sam zaboj vojaškega orožja, bi bile represalije krute, posledice nepredvidljive. Da vas malo spomnim, JLA je na dan, ko je prisegla prva demokratično izvoljena slovenska vlada v Sloveniji, poslala ukaz o razorožitvi teritorialne obrambe Slovenije. Nekateri poveljniki TO so da samote ukaz izpolnili, niso pa vsi bili toliko naivni, da ne bi spoznali namere enote manevrske strukture zaščite, katerih oborožitev je bila pa skladiščena na tajnih lokacijah. Za nas, aktivne pripadnike teh enot, so te enote predstavljajo še danes začetek slovenske vojske. Če teh enot ne bi bilo, v tistem kritičnem času ne bi imeli oborožene strukture za zavarovanje osamosvojitve. To je bila posebna skupina ljudi, ki je v takratnih razmerah novi demokratični oblasti zagotavljala oboroženo podporo in zavarovanje pred grozečo, ki se k sreči nikoli ni uresničila, ta grožnja v jeseni leta 90, pa kot vemo, tudi začet v spomladi 90, ne, začela se pa v maja. V teh razmerah je pa zagotavljala oboroženo podporo in zavarovanje. Ne smemo pa delati napake in metati v en koš vsega poveljniškega kadra teritorialne obrambe Slovenije. En del je pač žal izpolnil ukaz o razorožitvi enot TO, drugi del, mnogi od teh starešin stojite danes tukaj, se je pridružil manevrski strukturi narodne zaščite in uporabil vse svoje v teritorialni obrambi in med svojim šolanjem pridobljeno vojaško znanje za organiziranje, logistično podporo in dejansko bojno delovanje v tem obdobju sledeči, kot je nekdo rekel, kot je bilo rečeno danes, kratki junijski vojni za osamosvojitev Slovenije. Tukaj je samo ena moja dodatna pripomba, ta kratka vojna smo veliko to poslušamo. Ta vojna je za nekatere, za večino sodelujočih v teh pripravah in pozneje tudi do zadnjega, do datuma odhoda zadnjega vojaka JLA z teritorija Slovenije, je trajala več kot leto, skoraj leto in pol. Praktično od 20. maja 1990 pa do 26. oktobra 1991. Te datume se je treba zapomniti, pa vedeti pri teh včasih škodoželjnih komentarjih, pa če je treba to povedati ljudem. Tudi, ko smo zvršili mobilizacijo enot potem v juniju tudi teritorialne obrambe in tistih enot vseh že malo po začetku vojne, od teh fantov nihče ni vedel skupaj z nami, ko smo se doma postavili, a kdaj bomo prišli domov. To je treba tudi vedeti. Torej, če se vrnem na zadnji 4. oktober 90. naprej omenil, je bilo v mestu Ljubljana, namreč ta datum je pomemben, ker takrat je nekako se je bila reorganizirana teritorialna obramba in takrat v stari hiši Sušnik na mestu te stavbe je bila stara hiša družine Sušnik, ki je danes porušena, jo ni več, je krasno, da stoji nova hiša, je družina zgradila. V tej hiši na drugi strani, v prvem nadstropju, v stanovanju družine Kršinar, se je pa tudi nahajala oborožitev,
kompletna mobilizacijska dokumentacija in pa obrožitev posebna šiženskega jurišnega odreda. Tade bo še posebej povedati, jurišni odred TO, minus med nami, je že pokojni, ampak vsaj v začetku je še bil pred nami. Specialna enota milice pod poveljstvom poveljnika Dinka Beznika in pa posebne enote milice pod poveljstvom Stanata Leskovška, ki ga danes poznamo, ker tudi med nami. Stanata Leskovška. Oni so pripadniki 13. milice. So zagotavljali varnost naših nočnih transportov orožja. Mi smo hoteli, da smo ta orožje razvažali po noč, ga skladiščali, prekladali, nakladali. Vse se vprašate lahko, odkot vire za, te, za to orožje. Viri so bili različni. Ne pozabimo tudi to, da je bil civil sušnik, pripadnik PEMA, posebne enote milice, tudi aktivna vojna Slovenije. Tako redko, kdaj slišiš besedo domovina, kot da je ni v slovarju, kot da je nad njo izobčenje izrečeno. Slišiš le republika. Te besede se kri drži, pravično in krivično prelita, skoraj kako revolucija. Vem, da ta mora biti, kadar mora biti, kadar ljudstvo ne more več jarma nositi. Lahko jo razumem, težje spoštujem, ne morem pa je ljubiti. Preveč ran in strahu prinaša tistim, ki niso nič krivi. Tudi tistim v njej, ki življenje ugaša, ki so komaj še živi. Domovina pa je dom. Je počitek in zavetje za še takega izgubljenca. Je ena sama, kakor mati. Skozi 2011 48 od 29.9. leta 2011. Na podlagi 54. člena zakona o obrambi, ki je objavljen v uradnem listu številka 103 skozi 04, ter prvega odstavka 80. člena pravilnika o priznanjih ministrstva za obrambo, uradni list 41 skozi 07 pa 4 skozi 11, izdajam odredbo o podelitvi priznanj ministrstva za obrambo. In zdaj je tukaj en seznam ljudi. In spominski znak enota za posebne namene 90-91. Spominski znak tajna skladišča 91. Dobi Branko Kršinar in Ciril Luštrek. Sušnik se oprošča. Veste tudi Luštrek dobi to priznanje, zato se da predal. Veste, ki ne boste dol pri Luštreku, da veste. Hvala lepa.
Hvala. Vanje. Obrnete se. Vir! Rast! O! Prav! Naš del tega pripravljenega kratkega programa, te skromne svečanosti, zaključen. Vse je zdaj pa hvala za vse. Gospod vam besedo povedal. Brane Kršinar, domačin te hiše bi nekaj spregovoril. Ne bom veliko povedal, samo prosim vas bi, zdaj ste skozi gor gledali, zdaj se pa samo v krok obrnete, pa tamle mečko na miz prigriznete. No pa hvala. Ja.